Lep pozdrav vsem, ki mi delate družbo v tej predavalnici. Lep pozdrav vsem, ki boste z nami preko posnetka. Začenjam moje današnje predavanje. Danes sem ga poimenovala Življenje, usoda ali svobodna volja. Rada bi vam na čim bolj enostaven način in v relativno kratkem času, računam, da bomo tam nekje do 8 najkasneje končali, povedala tiste stvari, ki se meni zdijo, da jih je res, res potrebno razumeti, če želimo, da nam je v življenju lepo. Ampak naj se najprej predstavi, moje ime je Mateja Kunc, po poklicu sem diplomirana ekonomistka, ampak o sebi že mnogo let bolj razmišljam kot o nekom, ki raziskuje življenje, ki ga zanima, zakaj se počutimo, kot se počutimo, zakaj se nam dogajajo stvari, tako kot se nam dogajajo. In preden nadaljujem, bi rada predstavila še mojo našo ekipo. 4 dame imamo tukaj, ki predstavljajo šolo tudi izven Ljubljane, po Sloveniji. Gospa Mirjam Zalar-Ribič je naša ekipa dodatno še v Ljubljani. Gospa Mojca Sem Primožnik je naša asistentka v Velenju, gospa Jerica Čermel je naša asistentka v Novi Gorici in gospa Barbara Dukarič je naša asistentka v Mariboru. Imamo pa še enega fanta, ki ga danes ni z nami, ki je pa naš predstavnik v Kopru. Torej, z letošnjim letom širimo program tudi izven Ljubljane, ampak o tem malo kasneje. Zdaj najprej bi rada govorila o tem vsebinskem delu predavanja, torej to, kar bi vam rada o življenju povedala. Najprej bi vas rada nekaj vprašala. Jaz sicer vaša imena vem, ker ste se prijavljali z imeni, čeprav ne bom trdila, da vas znam zdaj obraze pa imena povezati, to res ne, ampak bi rada nekaj drugega bolj o vas spoznala, torej izvedla. Rada bi vedla, koliko med vami se zdi življenje nepredvidljivo. Včasih tudi kruto, težko. Koliko med vami se vam zdi, da bi lahko bilo tudi lažje? Jaz bom dvignila roko za mojo preteklost. Zdaj se mi več tako ne zdi. Koliko med vami se zdaj to zdi? Okay. Ste si dali poguma en drugmu, a ne? A mogoče sem malo težke besede za uvod uporabila, ampak hotla sem v bistvu vašo pozornost usmeriti v to, o čemer bi vam danes rada govorila. Živjo. Tudi jaz, oziroma tudi v mojem življenju so bila obdobja, ko se mi je zdel, že skoraj da brezizhodno, ko se mi je zdelo, da nisem vedela, kaj narediti. V svoji ožji družini sem se srečevala pravzaprav v zelo kratkem času s 3 hudimi izgubami. Poslovno sem imela težave in vse skupaj se je potem odrazilo tudi na zdravju. Tako da sem se srečala s precej težko diagnozo oziroma takšno diagnozo, ki ponavadi zbuja strah in seveda vse to ti potem da misliti. Začneš se spraševati, zakaj je tako oziroma ali kaj delaš narobe oziroma kaj je treba spremeniti, da se to več ne dogaja. In na ta vprašanja sem iskala odgovore na vseh mogočih koncih in danes lahko rečem, da vsaj zase sem jih našla, ker danes lahko rečem, da tako bom rekla, glejte, dostkrat se tako pošalam, pa se bom še tukaj, še dolgo mislim biti na tem svetu, ker imam še zelo veliko načrtov. Ampak, če bi se moje življenje končalo jutri, lahko rečem, živela sem lepo življenje. In to se mi zdi pomembno. To se mi zdi, da to, k temu bi rada pomagala. Rada bi pač povedala tisto, do česar sem jaz prišla, če bo vam tudi vam to kakorkoli v pomoč, da boste tudi vi lahko na podoben način razmišljali. Da bi lahko o tem razmišljali, je treba nekaj stvari, oziroma ne, da bi razmišljali, da bi lahko tako živeli, je treba nekaj stvari razumeti o življenju, nekaj stvari razumeti o sebi in dodati k temu še neko orodje, ki nam dobesedno osvetljuje življenje.
In o teh treh stvarih bi danes rada govorila. Vem, da je za vami že dolg dan. Vem, da boste težko 100% preusmerili svojo pozornost k temu, kar vam bom govorila. Zato danes ni primeren trenutek, da bi se spuščala v podrobnosti. Ni primeren trenutek, da bi se zelo poglobljeno o teh stvarih pogovarjali, zato bodo druge priložnosti. Tudi to vam bom povedala. Danes bi vam rada samo toliko prepričljivo o nekih stvarih govorila, da bi si tudi vi dopustili misel, kaj pa, če je kaj na tem? Kaj pa, če je mogoče res tako? Če pridemo danes do tega, smo svoj cilj dosegli. Da vam vcepim, da rečem dvom v to, da je življenje težko. Da vam vcepim dvom v to, da vas pestijo, da vas pesti neprijazna usoda. Da vam vcepim dvom v to, da je vam sreča obrnila hrbet. Ali komu, ki ga poznate. Torej, predstavljam vam bom pogled na življenje, ki vam daje zanesljivost, ki vam daje občutek, da imate navodila za uporabo. Ker glejte, veliko pretiravanje bi bilo, če bi jaz zdaj rekla, da same lepe stvari se mi dogajajo, nobenih pretresov ni v mojem življenju, daleč, ne daleč od tega, to ne, ampak tudi te stvari se dogajajo. Ampak v čem je razlika? Ne glede na to, kaj se mi zgodi, vem, kako ravnati. S temu rečem, imam življenjska navodila za uporabo. Točno vem, zakaj sem v takšni situaciji, znam povezati vzrok in posledico in vem, kaj je treba spremeniti, če hočem, da se bodo okoliščine spremenile. In popolnoma jasno, brez najmanjšega dvoma, mi je, da se je karkoli se je zgodilo, se mi je zgodilo skozi mene, ne mimo mene, in torej, če hočem, da se spremenijo moje okoliščine, moram najprej spremeniti sebe. Zagotovo ste vsi vi že slišali o tem, da je vedno treba najprej spremeniti sebe. Prepričana sem, da se sicer ne bi prijavili na moje predavanje, če ne bi bili s temi stvarmi že, če že ne domači, pa vsaj seznanjeni. Ampak mnogokrat se okrog tega spreminjanja sebe se na to navezuje veliko enih, jaz bi temu rekla, mističnih pogledov, kaj potem jih zelo težko prijeti v roke, zelo težko razumeti, zelo težko reči, kaj pa to pomeni. Vam bom en primer povedala. Recimo, ko sem še imela diagnozo in sem iskala pomoč seveda na različnih koncih, je ena ugotovitev bila rdeča nit vseh mojih pogovorov. Premalo se imaš rada. Nekateri ste me o tem že slišali govoriti, pa evo, boste še enkrat. Premalo se imaš rada. In potem sem jaz vedno rekla, ja, jaz bi se zelo rada imela najrajši na tem svetu, samo povejte mi, kaj to pomeni. Če bi vas zdaj vprašala, ali pa če bi vam rekla, premalo se imate radi, a bi vam to kaj pomenilo? A imate odgovor na to, kaj bi morali narediti, da bi ustrezali definiciji, da ste oseba, ki se ima dovolj rada? Če imate to predstavo, bravo, čestitam vam, jaz jo nisem imela. Jaz nisem imela pojma, kaj to pomeni in sem vedno, mislim, sem šla s tistem, povejte mi, kaj naj naredim. Danes vem, danes za sebe vem, kaj pomeni imeti se rad. Zame imeti se rad pomeni, da se za nobeno stvar ne obsojam. Da se zavedam, da karkoli naredim, naredim najboljše, kot v tistem trenutku zmorem in znam. Kaj pravite na to? Če bi zmogla ali znala boljše, bi verjetno ravnala boljše. A je logično. Je nesmiselno se obsojati, kako sem lahko danes zjutraj zaspala, sej nisem. Ampak kot primer, a ne? Ja, Bog pomagaj, tist kratek trenutek, tista kratka misel je bila sam še malo.
ampak iz tiste sam še malo je ratalo pol ure ali pa eno uro. Veste, o čem govorim, a ne? In zdaj se obsojati za to. Zakaj? A se imamo s tem, a s tem izkazujemo ljubezen do sebe, če se obsojamo za nekaj, kar v tistem trenutku ni bilo, pač nismo mogli narediti, iz kakršnega koli razloga. Se poznate ti stavk, po bitki je lahko biti general, a ne? Ja, se pravi, tukaj smo skupaj. Se strinjate z menoj, da imeti se rad bi res lahko pomenilo, da se ne sodimo za nič. To ne pomeni, da v naslednji situaciji ne spremenimo odziva, ampak brez obsojanja. Zdaj pa naslednji korak, ki je zelo pomemben. Zelo pomemben. Če to velja za nas vse, se pravi, za vsakega od nas, mislite, da ne velja tudi za vse ostale. Za tiste, ki rečete, kako mi lahko tako hod, kako je lahko takšen, kako lahko to počne, kakšna, mi je grda beseda prišla, pa jo ne bom rekla, ampak kakšna neposrečena oseba, ajde bom tako rekla. Tudi ta neposrečena oseba po naših merilih počne natanko to, kar v tistem trenutku najbolj zmore in zna. Vite, to so takšne stvari, ki, o katerih začneš potem s časoma razmišljati in začneš zelo, zelo spreminjati pogled na življenje. In ko začneš o takih stvarih razmišljati, začneš drugače reagirati in se začnejo spreminjati okoliščine. To, kar sem vam zdaj povedala, je ključni nasvet za praktično vse situacije v življenju, ki se jim reče odnosi. Mimo grede, vam dam nasvet. Odnosi. Če imate situacije na področju odnosov, se spomnite na to. Nihče nič ne počne vam osebno. Nihče nič ne počne vam zaradi vas, iz vas, ampak počne, ker tako vidi zadevo. Kaj, zakaj je to dobro vedeti? Ker če tako gledamo na stvari, potem takšne osebe ne obsojamo. Čeprav se ne strinjamo s početjem, ampak ne obsojamo, ker vemo, da dela najbolj kot zmore in zna. Zato ima življenje kakršnega, pač ima. Zakaj je dobro ne soditi? Zato, ker dokler sodimo, smo mi tisti, ki smo ujeti v življenja drugih ljudi. Namesto, da bi živeli svojega, se obremenjujemo in se slabo počutimo ob misli na krivice, dejanja, početja drugih ljudi do nas. In s tem smo pravzaprav dali moč v roke drugih. Našo moč smo dali v roke drugih. Zdaj sem vam en tak mimo grede primer povedala, o čem govorim, ko pravim, vse se dogaja skozi nas navzven. In zato nič se ne more spremeniti v naših življenjih, če se najprej ne spremenimo mi. Če najprej mi ne spremenimo pogleda na situacijo. In glejte, prej sem rekla, a ne, v življenju so, torej življenje se dogaja, življenje je polno nekih situacij, na prvi pogled nepričakovanih, neobvladljivih, nepredvidljivih, pa ni tako. Življenje ni kaotično, v življenju ne vlada naključje, življenje se ne odvija po naključju, ampak se odvija v skladu z nekimi zakonitostmi. In ko te zakonitosti poznamo, je približno tako, kot v privožnji z avtom, pa ko poznamo cestno-prometne predpise. Predstavljate si vožnjo z avtom pri nepoznavanju cestno-prometnih predpisov. Predvsej nevarna stvar. Enako je v življenju. Če mislimo, da ni nobenih zakonitosti, da je torej, da jutrišnji dan popolnoma nepredvidljiv, živimo v negotovosti. A veste, kaj pa negotovost? Negotovost je pa inkubator za strah. A veste, kaj pa je strah? Edino čustvo, ki nas ujame v krč. Jaz se spomnim,
Pri nas doma smo imeli ene bele kokoši, ko sem bila jaz še čist majhna. In vsakič, ko je petelin, mislim, da je bil petelin, zdaj se točno ne spomnim, ampak mislim, da je petelin za njimi tekel, niso bežale pred njim, ampak so v strahu počepljene. Niso se mogle premakniti. In to je tisto, se spomnite, sigurno je vsak od vas že tudi to doživel, ko si v strahu popolnoma umrtvičen. Dobesedno mišice so v krču. In to je edino čustvo, ki nas ujame v krč in ne moremo naprej. Strah nas blokira. Dobesedno skrči mišice. In strah je čustvo, ki se poraja v negotovosti. In zdaj si predstavljajte, da živimo svoja življenja, najpomembnejšo stvar, ki jo imamo, brez nekega znanja o tem, da se nam ni treba bati jutrišnjega dne, da se nam ni treba bati prihodnosti, ker je predvidljiva v smislu smeri. Se pravi, predvidljiva na ta način kot tukaj se zelo, zelo, zelo vedno pazim, da ne bi napačno besedo uporabila, ker nikakor ne želim govoriti, da nam je prihodnost določena. Govorim o smeri, ki jo bolj, ko jo poznamo, lažje in hitreje jo lahko spreminjamo, če je potrebno. Recimo, en primer, ki mi je zdaj padel na pamet, recimo vreme. Recimo, da analiziramo vreme zadnjih 10 let po zimi. Na podlagi zadnjih 10 let zime, torej vremena po zimi, lahko rečemo, velika verjetnost je, da bo v tem letnem času od decembra pa recimo do marca povprečna temperatura v Sloveniji od tolk do tolk, lahko pridejo močni minusi in zopet na podlagi, mogoče Slovenija ni dober primer, bi mogla dati kakšen kraj, ko so res nizke temperature in skratka na podlagi tega, kar se je dogajalo zadnjih 10 let, lahko predvidimo, da bo toliko in toliko ljudi zmrzeno. Kaj zdaj to pomeni? Se pravi, dobili smo statistični podatek o nečem, česar se lahko iz preteklosti naučimo. Če nismo dovolj dobro opremljeni v nizkih temperaturah, se nam lahko zgodijo slabe stvari. Torej, ali zdaj pomeni, da bo prihodnost določena zaradi preteklosti? Ne. Pomeni nekaj drugega. Zaradi izkušenj iz preteklosti lahko predvidevamo, kaj bi se lahko zgodilo in pravočasno ukrepamo. In vidite, to velja v življenju. Če poznamo zakonitosti in zelo enostavne so, potem lahko predvidevamo, znamo povezati vzrok in posledico ali pa posledico in vzrok in znamo ukrepati. Te zakonitosti, bom jaz ali pa načela, jaz jim rečem tudi načela, vam bom zdaj samo na hiter povedala, ampak vas ne bom s tem obremenjevala, ker se pravim, zato so druge priložnosti, da o tem govorimo. Jaz jih imenujem takole, rečem jim načelo pozornosti, načelo uglašenosti in načelo cikličnosti. Samo zelo na hiter vam bom povedala, kaj je bistvo tega. Bistvo je, da tisto, čemur posvečamo pozornost, se odrazi v našem življenju kot naša izkušnja. In še korak naprej. Če posvečamo pozornost stvarem zato, ker v njih vidimo problem, potem smo uglašeni na takšne situacije, ki bodo za nas problem. Če posvečamo stvarem, ki so nam, torej pozornost stvarem, ki so nam v veselje, potem s to naravnanostjo ustvarjamo, smo uglašeni na situacije, ki nam bodo v veselje. Za danes ne bom šla bolj v podrobnosti in bom še bolj poenostavila in bom rekla takole. Zelo veliko razumete o življenju, pravzaprav vse, kar je v končni fazi treba razumeti, če se zavedate, da bolj, ko boste preživljali svoje življenje v pretežnem zadovoljstvu, bolj ste naravnani, uglašeni situacijami, ki vam bodo v zadovoljstvo.
Zdaj boste pa rekli nekaj najbolj logičnega in upravičenega. Že, vse to se lepo sliš, ampak kako naj živim v pretežnem zadovoljstvu, če so mi ravno kar sem zvedla, da imam diagnozo. In to neprijetno diagnozo. Že, ampak kako naj živim v pretežnem zadovoljstvu, če sem ravno kar sredi zelo težkega ločitvenega postopka. Kako naj živim v pretežnem zadovoljstvu, če sem ravno kar zgubila službo? Kako naj živim v pretežnem zadovoljstvu, če ima moj otrok velike težave v šoli? In tako naprej. Cel kup razlogov je, logičnih, življenjskih, ne zmišljujemo se jih, to se nam dogaja. Torej, upravičeno se sprašujemo, kako naj živim v zadovoljstvu, če se mi pa svet podira. In vidite, tukaj, ravno v takšnih situacijah, je morda bolj kot kadarkoli potrebno razumeti ravno to, kako življenje deluje. To, kar vam pravim, življenje se odvija skozi nas. Torej, ravno zato, ker nam je že skoraj najhujše, je najbolj pomembno, da nekaj pri sebi spremenimo, zato da se bodo stvari spremenile. In zato v tej situaciji ni na mestu se najprej sprašvati, kako naj, ampak se najprej vprašati, zakaj naj. A me razumete? Dajmo to ponoviti. To je ključno, to je bistveno. Če si sam to zapomnite danes, ne ukvarjajte se, ko vam je zelo težko, si ne postavljajte vprašanje, kako naj, ker ne boste našli odgovora. Ker boste samo svoje scenarije videli. Kako naj bom zadovoljna, če ne, mislim, ja, zadovoljna, če ne vem, a bom preživela operacijo. Recimo. Ni odgovora. V tej fazi ni pozitivnega odgovora na to vprašanje. Zato je pomembno, da razumete, torej, zakaj najprej se vprašati, zakaj naj? Zakaj naj najdem razlog za zadovoljstvo, ko mi je najtežje? In odgovor je, zato, ker je to pot, da se mi življenje spremeni. A je to razumljivo? Imate kakšno vprašanje tukaj? To je ključno. To so stalnice mojih pogovorov z ljudmi, ki pridejo k meni na svetovanje. Me poslušajo pol ure, eno uro, vse je razumljivo, ampak potem pride vprašanje, ampak kako naj? Kako naj ne sodim, če mi počne to in to in to? Kako naj in tako naprej, to smo dali že vse čez. Dokler se sprašujemo, kako naj, zelo težko boste našli pameten odgovor, ker boste osredotočeni na razloge, zakaj ne. Na razloge, zakaj ne živite v situaciji, ki bi vas izpolnjevala, ki bi bila razlog za zadovoljstvo. Če se vprašate, zakaj naj, vas bo ta zakaj naj spomnil, ker moram najprej to narediti, ne ker zanikam. Ne zanikam ločitve, ne zanikam bolezni, ne zanikam finančnih problemov in ostalih težav, s čimerkoli se pač soočamo. Ne zanikam. Sprejemam, zavedam se tega in ravno zato, ker se tega zavedam in uporabljam navodila za uporabo. Torej, vem, da moram najprej pri sebi najdeti kakršenkoli razlog, da se počutim boljš. Ni treba se zaradi bolezni boljš počutati, ni treba se zaradi ločitve boljš počutati, ni treba se zaradi finančnih problemov boljš počutati, ampak lahko se boljš počuti zaradi lepega sončnega vzhoda. Ali pa zahoda, ali pa zato, ker vas je nekdo prijazno pogledal, ali pa ste vi nekoga prijazno pogledali, kar je še veliko bolj zanesljivo. Ste vi nekomu naredili nekaj lepega in ste dobili prijeten odziv nazaj. Vsak trenutek, ki ga preživimo v boljšem razpoloženju kot sicer, nam vrača zdravje, nam rešuje kakršenkoli problem, ker smo drugače naravnani. In
samo da vas še enkrat spomnim, zakonitost pravi, tisto, čemur posvečamo pozornost, raste, in od zadaj pravi uglašenost. Če si uglašen na probleme, si uglašen na situacije, ki bodo še naprej problematične. Ne moramo pričakovati, da bodo prišle v življenje prijetne okoliščine, če smo od jutra do večera pretežno nezadovoljni, in ne glede na to, koliko dolgo vrsto argumentov bomo lahko našteli, ki so, vsak bo rekel, vse imaš razlog, da si res lahko, da se lahko počutiš tako, kot se počutiš. Ja, res imamo razloge, takoj bom, ampak tukaj ni rešitve. To je, če se mi oklepamo teh razlogov, se oklepamo preteklosti in nadaljujemo v isti smeri. In če nam ta smer ni všeč, je treba na ta način začeti. Kako lahko to naredimo, je pa naslednji korak. Izvolite, ste hotla nekaj vprašati. Ta oglašenost me zanima. Kako to mislite? Uglašen biti na probleme. Nisem hotla se danes tako v detajle spuščati, a ne, zato ker se pravim, da vas ne bom utrudila s preveč informacij, ampak vseeno bom odgovorila na vprašanje. Se pravi, vprašanje je bilo, kaj konkretno imam v mislih, ko pravim uglašenost. Da lahko to razložim, moram upeljati še en pojem, ki mu jaz temu pojmu rečem vibracija. Ko govorim o vibraciji, mogoče bi vam bil bližje izraz energija, mogoče bi vam bil bližje izraz rdeča nit, karkoli, svetloba, karkoli. Ampak dejstvo je, in hvala Bogu, to dejstvo zdaj tudi znanost že potrjuje, dejstvo je, da je neka, ne moram reči substanca, ne vem, kateri izraz bi bil bolj pravilen, ampak nekaj je skupnega v vsem, kar obstaja. Jaz temu rečem vibracija. Vse, kar obstaja, je v svoji biti skupno, enako. In o tej naravnanosti govorim. Lahko rečem, vse, kar je, oddaja neko vibracijo z neko svojo frekvenco. Podobno, zelo podobno, kot je logika radijskega sprejemnika oziroma pač kateregakoli sprejemnika in oddajnika. Zelo podobno. Se pravi, če smo mi, vsak od nas je hkrati in sprejemnik in oddajnik. Ampak recimo, ko smo v vlogi sprejemnika, moramo mi svojo frekvenco naravnati na frekvenco oddajnika, da lovimo program oddajnika. In zdaj, to ves čas počnemo. To uglašenost, ves čas se to dogaja. Nikoli nismo brez te vibracije, nikoli nismo v fazi, da se ta proces ne bi dogajal. Vprašanje je samo, ali ga zaradi nevednosti pustimo, da gre spontano, ali ga vodimo zavestno. Če imamo potrebne informacije. In prvi sklop teh informacij je to, o čemer sem zdaj le govorila. Torej, razumeti, da se življenje ne odvija po naključju, razumeti, da ga navzven ne moramo obvladovati. Mi o situaciji ne moramo obvladovati, se pravi, mi ne moramo drugih ljudi spreminjati, da bi bili bolj po našem okusu. Mi ne moramo, ne vem, v podjetju narediti neke situacije, ker enostavno to ni v naši moči. Tisto, kar mi lahko naredimo, pa je, spreminjamo sebe. In ko mi spremenimo sebe, se pravi svoj pogled na dogajanje, avtomatsko spremenimo svojo uglašenost. Naenkrat se bo tisti šef, ki je do vseh nemogoč, do nas začel obnašati drugače. Ampak zakaj? Kaj je pomenil, da smo mi svojo naravnanost spremenili? Nehali smo soditi, tisto, kar sem prej govorila. Če mi nehamo soditi nekoga, avtomatsko zamenjamo misli o njem. In posledica je, spremenimo svoje videnje njega ali pa nje, in posledica tega odnos do te osebe. In posledica tega je tudi druga oseba, slej ko prej, spremeni odnos do nas. A sem odgovorila, ne? Ne bi hotla iti bolj v podrobnosti, da ne bomo zašli, ker bi rada, da ko odidete danes, da imate to široko sliko. Za detajle, za podrobnosti bo še več kot dovolj priložnosti in časa. Se pravi, rada bi, da veste, da zato, da znamo lepo živeti, rabimo tri sklope informacij. In prvi sklop informacij, torej, življenje ne
se ne dogaja naključno. V življenju velja ta zakonitost vzroka in posledice po tem principu, po teh treh principih, ki sem jih prej razložila, ampak ključno je, da bi vedli, kje ste, bodite pozorni na svoje zadovoljstvo. Tudi, če to teorijo pozabite, ampak prašta se, probajte se navadati, naj vam to postane navada, da se pogosto vprašate, koliko zadovoljstva je bilo danes, v tem tednu, v tem mesecu, v tem letu v meni. Če ste en teden skupaj nezadovoljni, se mi zdi, da se ne bo nič groznega zgodil. Če ste nekaj mesecev, da ne govorim let, se pa bodo dogajale situacije. Ne? Zato lažje pri dnevu začeti. In seveda, zdaj smo pa pri drugem vprašanju. Se pravi, prej smo rekli, najprej se vprašati, zakaj. Ne kako, ampak zakaj. Zakaj spreminjati, zakaj najdeti drugačen pogled na to, kar se mi dogaja. Zdaj pa pride na vrsto vprašanje, kako. Vrstni red je pomemben. Ko enkrat vemo, zakaj, moramo tudi znati, kako. In vidite, da bi vam lahko odgovorila na to vprašanje, kako. Se pa moramo dotakniti nekega razumevanja o tem, kdo smo kot ljudje, torej kot bitje, kako delujemo. To je, če se nazaj vrnem na tisto, na tisti primer cestnoprometnih predpisov, ne, ko sem prej rekla, predstavljajte si, da ste voznik, pa ne poznate cestnoprometnih predpisov. Zdaj smo pri istem primeru, predstavljajte si, da ste voznik, pa nimate pojma o avtu. Ne veste, nekje se vžge, nekako se zavije levo, nekje se ta nič ne ve, mislim, toči, nič ne veste o avtu. To je nekaj podobnega, če ne razumemo, kako pravzaprav kot bitja funkcioniramo. In spet bi želela biti danes čim bolj konkretna, ker bi vam še par stvari rada povedala, zato se tudi tukaj ne bi želela spuščati v detajle, ampak bistvo, se pravi, tisto, na kar moramo biti pozorni, je medsebojni vpliv zaznav, misli, čustev in odzivov. Zaznave, torej kaj vidimo, kaj slišimo, kaj vonjamo, tipamo, okušamo. S tem ustvarjamo našo bazo podatkov o svetu. Poglejte, zdajle se, ne vem, rečemo nekje v Severni Ameriki ali pa kjerkoli, marsikaj dogaja. Ampak a je to v naši zavesti? A se mi tega zavedamo? Ne, ker nimamo informacije o tem. Nič ne vemo. Se pravi, če mi nimamo informacije, informacije pa dobimo, da nekaj vidimo, nekaj slišimo, nekaj vonjamo, nekaj tipamo in nekaj okušamo preko naših čutil, fizično, na telesu. Na ta način dobimo, na ta način tvorimo predstavo svojega sveta. Zato recimo je za slepe ljudi ta isti svet, ki si ga delimo, zelo drugačen. Je za gluhe ljudi ta isti svet zelo drugačen, ker je njihov proces zaznavanja drugačen. Ne? Torej, tisto, kar ni v stiku z našimi čutili, o tem ne vemo nič. Torej, na ta način prihaja do zaznav. Na podlagi zaznav ustvarjamo misli. Recimo, da bi zdaj vsi pogledali skozi okno, nekaj bomo opazili in o tem se bo sprožila misel. Smo skupaj, se strinjate? Ok. In kar je zdaj najbolj pomembno, misel bo sprožila čustvo. To je ključno. V tem stavku, v tem zaporedju, misel bo sprožila čustvo in ne obratno. Tukaj je svobodna volja. Zakaj? Zato, ker na podlagi čustev se odzivamo. A se odziva jezna oseba drugače kot ljubeča oseba? A se odziva užaljena oseba drugače kot pohvaljena oseba? Prizadeta oseba drugače kot spoštovana oseba? Se strinjamo, a ne? Torej, vemo, ne moremo se odzvati drugače kot
kot jezni, dokler čutimo jezo. In tako kot se odzivamo, kaj sledi? Izkušnja. Jezna oseba, ki reagira seveda tako kot jezna oseba, bo kaj doživela? Nek predvidljiv odziv, ki bo zelo verjetno konflikt. Drži? In če čustva sprožajo naše odzive in če naši odzivi vplivajo na naše izkušnje, temu rečemo realnost našega življenja. Čustva so torej tisti sprožilci, ki vodijo do temu, do tega, čemu rečemo realnost. Ampak čustva so samo pokazatelji, indikatori. Čustva so približno tako kot toplomer, s katerim izmerimo temperaturo. Ko nam toplomer pokaže, ne vem, povišano temperaturo, je svojo funkcijo opravil. Najbrž nikomur ne pade na pamet, da bo zdaj zbijal temperaturo na inštrumentu, ki jo je zmeril, ampak bo treba zdaj nekaj drugega početi, ugotoviti, zakaj imamo povišano temperaturo. In enako je pri čustvih. Čustva čutimo. Če bi vas zdaj vprašala, recimo, kaj imate v mislih, kaj se pudi po vaši glavi, vprašanje, koliko bi sploh lahko definirali, ker je toliko misli, ki se zelo hitro spreminjajo. Če bi vas pa vprašala, kaj čutite, mogoče zdaj ali niti ne, ker smo v takem okolju, da mogoče čustva niso tako zelo intenzivna, ampak kadar so situacije, ki so pomembnejše, ki so odstopajo od v plus ali v minus, takrat jih veliko bolj oziroma najprej zaznamo po čustvih. Čutimo, a nas tukaj kaj tišči, a nam v glavo udarja, fizično čutimo čustva, a nas krči, smo rekli, straha. Ne? Brez da bi, torej veliko krat ali pa največkrat, se ne zavedamo misli, ki jo imamo, čutimo pa čustva. Zato so čustva pokazatelji, kaj se nam pudi v glavi. In ko mi enkrat razumemo to zaporedje, rečemo, aha, vem, da čutim to čustvo, potem se pa več ne umučimo in ukvarjamo s tem, kako naj potlačimo jezo, ne izrazimo jezo, pozdravimo žalost in tako naprej, ker je to simptomatski pristop. Ker poskušamo na posledici delati, ne na vzroku. Vzrok je misel, vzrok je mnenje, ki ga imamo o neki stvari. Vzrok je teža, ki jo neki stvari pripisujemo. In ko to zamenjamo, se spremenijo čustva. In ko se spremenijo čustva, bo avtomatsko sledilo drugačen odziv. Prej smo rekli, kako naj ne bom jezna, če pa čist vsakič zamudi na večerjo. To sem se zdaj zmislila, tega prej nismo rekli. A ne, ampak kot primer. In je res, ja, pripraviš večerjo, večerja je ob določeni uri in se začne hladiti in tako naprej. Ampak ko se potem vprašaš, ok, večerja bo tako pa tako hladna, ampak a je zdaj to vredno tega, da cel večer pokvarim, ker bom imela dolg obraz. In boš peter še preden je sploh priložnost za karkoli drugega. Kaj pa, če bi rajši najprej prisluhali na, kaj se je zgodilo? In ko razumemo življenje in ko razumemo ljudi, vemo, da so ali smo nekateri ljudje zelo deloholični. Z veliko mero odgovornosti, z velikim občutkom, da moramo vse postoriti sami. In takim ljudem se po pravilu dogaja, da mu zadnji trenutek, ko že hoče iti, pade še neka obveznost. In vsakič ima najboljši namen in najlepši namen, da gre pravočasno. Ampak v zadnjem trenutku se še nekaj zgodi.
Medtem, ko bomo prišli do Džotiša, vam bom povedala, da se to vse vidi, a ne, da to ni, da se da to takoj razbrati. Ampak vidite, a ne, ta oseba seveda pride s slabo vestjo domov, ker se zaveda, da je spet pozna, ampak z občutkom, da ni sama kriva, ker so ji zadnji trenutek naložili še neko pravk. In vidite, če zdaj poskušamo to razumeti, se pogovoriti, zakaj? Zaradi mene, ker se jaz nočem kregati, ker jaz nočem je celega večera pokvarjenega. Bom v takšni situaciji naslednjič, brez kakršnega koli dogovora, če bomo rekli ob 7 je večerja, jo bom jaz pripravila za v 7:30. In ne bom mrzla. In zdaj imamo ta primer. Lahko rečemo, kako naj ne bom jezna, ja težko, dokler gledamo samo skozi to, spet bo zamudil, ali pa spet ga ni. Ali pa vprašamo, zakaj naj ne bom jezna, ker v jezi reagiram jezno, ker to že na mojem obrazu se to vidi in že kliče po konfliktu, torej moram zamenjati misel o tem dogodku. Zakaj? Zaradi mene, ker jaz to želim. A mi sledite? Vidite, pri vsaki stvari se je treba zavedati, da je pomembno, da smo pomembni mi. To ni egoizem. To je daleč od kakšnega egoizma. Sami za sebe smo edina oseba, ki nam je pomembna. Ker vse, kar počnemo, počnemo iz sebe. Spravi, to je treba vedeti, vedno, karkoli počnemo, zato, ker se mi želimo boljše počutiti. In druga stvar, torej, zavedati se zaporedja misli in čustev. In da vas zdaj vprašam, hitro govorim, mogoče niste uspeli toliko razmišljati o tem, pa zdaj samo preverim, da vidim, kje smo. Kaj mislite? Ali lahko kdo doseže, da bi vi mislili na ukaz nekoga drugega? Takšne misli, kot nekdo drug hoče, da jih vi mislite. A sem preveč zakomplicirala. Ali vam lahko kdo opere možgane? Evo, bolj konkretno. Ja, ne? Kdo misli, da ja? Pa se pa nismo razumeli. Kako? Kako naj vas jaz zdaj, gospa, prisilim, da boste vi mislili na točno to, kar jaz hočem, da vi mislite? Vaša misl mora to biti. A ne? Jaz recimo bi zdaj zelo želela, da vi vsi mislite, kako vam ni možno oprati možganov. Recimo. Ampak kako naj to dosežem? Kako naj to dosežem? Edini način je, da si prizadevam, da čim bolj razumno, pač tako, kolikor po najboljšem moji pripravljenosti znam, to razložim. Ampak tukaj se pa neha moj vpliv. Kako boste vi na to gledali, je odvisno od tega, koliko me lahko zdajle poslušate, koliko ste prišli utrujeni ali na to predavanje, skoliko polno glavo in tako naprej. Se pravi, kakšna misel bo pri vas o tem, je od vas odvisno. In to morate razumeti. Dokler mislite, da lahko kdorkoli vpliva na to, kaj boste vi o nečem ali o nekom mislili, ne morate verjeti, da imate lahko svobodno voljo. Izvolite. Tako je. Tako je. Tako je. Ampak zato je velika priložnost za vse tiste, ki bi želeli kaj spremeniti. Ja. Ampak družba smo mi vsi. Nihče ne more biti izuzet od odgovornosti za to, kar je v družbi. Ker smo vsi družba in jo oblikujemo s tem, kar počnemo ali s tem, kar ne počnemo. Ampak družba smo mi vsi. Družba ni neka entiteta izven nas. In tega se je treba zavedati. Na nivoju družbe ne moramo nič spremeniti. Tako kot gozda ne moramo spreminjati kot gozda. Mi lahko gozd spremenimo, če se spremenijo drevesa. Drugačno drevesa posadimo, pa se gozd spremeni. Enako je z družbo. Družba je imaginarna stvar. Družba je spremenjena, ko se spremeni dovolj veliko število njenih posameznikov. Oziroma, družba se ves čas spreminja, ker se tudi vsi člani družbe ves čas spreminjamo, vprašanje je samo v kakšno smer. To je to.
Se pravi, a vidite, se pravi, drugi sklop pomembnih informacij se nanaša na nas. Če se je prvi na življenje, na objektivni proces, se drugi sklop nanaša na nas kot na subjektivni del tega procesa. Če je tisto bilo cestnoprometni predpisi, je to poznavanje vozila. Kakšno vprašanje? Nale hitim, da bomo prišli skozi, ampak to je to. Se pravi, bistveno si je zapomniti, da vedno sami odločamo, kaj bomo o neki stvari mislili. In zelo modro je ob tem vedeti, da lahko vedno izberemo misel, zaradi katere se počutimo boljše. Kako bomo to lahko počeli, ko bomo vedeli, zakaj? To še enkrat povedala. Kako bomo to lahko počeli? Vedno bomo našli način, če bomo vedeli, zakaj. Če bomo imeli motiv. In motiv je vedno znotraj nas. Vedno. Zaradi mene, zaradi vas, vsakega posebej, da se boste počutili boljše. Ker, ko se počutite boljše, je to znak, da ste naravnani, uglašeni, to, kar smo prej govorili, na situacije, ki vam bodo bolj v zadovoljstvo. A je to dovolj pomemben razlog? Da nehate zgubljati, da nehamo vsi zgubljati čas, energijo, življenje, ker se ukvarjamo z drugimi, kako so lahko, karkoli že. Ok. Glejte, o teh stvarih, ki sem vam jih zdaj povedala, torej podrobno, ker, tako kot sem prej rekla, za danes bi jaz rada, da vi dobite ta, da enostavno začnete razmišljati o tem, da se da tudi drugače. To, kar sem vam zdaj tako na hitro povedala, o tem sicer veliko bolj poglobljeno predavam v eni moji obliki, in sicer 8-tedenskemu seminarju Izak z naslovom S prepričanji ustvarjamo življenje. Kompletno predstavitev tega seminarja imate na tem močneje rumenem listu, ki ste ga dobili ob prihodu v sklopu teh papirjev. Tako da v oktobru s tem seminarjem začnemo. Toplo ga priporočam vsem, ki želite narediti kakršnekoli spremembe, ker, glejte, danes se bomo tukaj družili urco po pol, mogoče dve uri. Jutri bo vaše življenje se nadaljevalo. Nekaj, verjetno neke kolesnice, tiste, ki so danes, bodo verjetno še tudi jutri, in velika verjetnost je, da bo spomin na to, kar se mi danes pogovarjamo, iz dneva v dan bledel. In zato je ta seminar postavljen tako, da se srečamo 8 tednov, 8-krat, po principu, da prvo srečanje bolj utemeljeno, bolj podkrepljeno razložim to, kar sem vam zdaj zelo na hitro povedala. Potem imamo pa 7 srečanj, kjer pa to znanje uporabljamo na najpomembnejših področjih življenja skozi primere. Tisto, kar je ključno v naših življenjih. Tako da, ker v čem je problema, ne? Stvari so resnično enostavne. Res, ko jih enkrat spoznaš, veš, da je življenje enostavno, če prav ga na Mars, torej večinoma, razlagajo kot zelo zapletenega. Jaz sem prepričana, da je zelo enostavno, ampak toliko je izkušenj, toliko je situacij, toliko krat se nam dogajajo stvari, ki so daleč od tega, da bi bile enostavne, da nam je težko verjeti, da je enostavno, ker potem seveda se moramo vprašati, kaj jaz počnem narobe. Če je življenje tako enostavno, meni se pa dogajajo takšne in takšne stvari, česa jaz ne razumem, kje je moj problem, kaj delam narobe. In je potem s časoma lažje sprejeti zaključek, ne bo držal, življenje je zapleteno, življenje je težko, življenje je karkoli, tri pikce. A ne?
Ja, tudi to je prepričanje, točno tako. In zato je potrebno, se mi zdi, malček daljše obdobje, zato da lahko razmislite o povedanem skozi recimo en teden ali kaj tazga in potem postavite vprašanja, dvome, ki se vam med tem porodijo in jih lahko razčistimo. Zato je temu je namenjen ta seminar. Evo, in tukaj v tem, na tem seminarju torej ponujam tisto znanje, ki se dotika teh dveh področji. Razumeti, kako življenje poteka in razumeti ta princip misli, čustev, odzivov. Zdaj imamo pa še tretji del. Tretji sklop, torej, kar sem rekla, tri stvari so pomembne. Če grem z analogijo tega avta, ne, smo rekli, cestno-prometni predpisi jih je dobro poznati, vozilo je dobro znati uporabljati, ampak fino je tudi kaj vedeti o cesti, na katero se podamo. In, a vidite, tudi to nam je na voljo. Zdaj pa govorimo o džotišu. To pa je ta tretji segment. Za džotiš sem jaz prvič slišala kakšnih 15 let, kaj tazga nazaj. Ker sem prvič slišala, še ponoviti nisem znala beseda, tako mi je bila tuja. Upam, da je danes že veliko bolj domača, ampak kljub temu je okrog džotiša še vedno veliko dvomov. Zadnjič, kakšen teden nazaj ali kaj tazga, sem bila gostja na Radiu Velenje. Na moji spletni strani si lahko ta pogovor mimo grede ga lahko poslušate. In sredi pogovora me novinarka vpraša oziroma je tako rekla, torej je zdaj popolnoma jasno, da džotiš ni astrologija. Ne, si v prostoru, mikrofon imaš pred seboj, dobiš vprašanje. A ne? Glejte, džotiš je astrologija, ampak astrologija ni to, kar v glavnem mislimo, da je. Tako bi danes na to odgovorila, ko bi bila pripravljena na to vprašanje. Astrologija, generalno gledano, je zelo, zelo stara veda in razen zadnjih mogoče 1000 ali pa 2000 let, kar je zelo malo v zgodovini človeštva, je bila zelo cenjena veda. Ena od najbolj cenjenih ved. Jaz ne bom zdaj noč s prstom kazala na nikogar, ampak dejstvo je, da je v tem trenutku, torej je zelo nizek rating ima, generalno gledano, celo tako nizek, da se nam je pred kratkim zgodilo, da nas je eno od slovenskih mest s tem predavanjem, kot ga imam jaz danes za vas, z enako vsebino, zavrnilo, ker so rekli, da to ni, da takšna narava predava ni v duhu z njihovim poslanstvom in namenom. Tako da, ok, ta je bil najhujši, kar sem jih v zadnjem letu, v zadnjem času doživela, ampak mi je dalo tudi misel, da ne, kje smo pravzaprav še s tem razumevanjem. In se pravim, tako kot sem rekla, na nikogar ne želim kazati s prstom, moje je, da naredim kar lahko za o informiranje, za seznanjanje s tem. Torej, ja, džotiš je astrologija, ene vrste astrologija, veliko vrst astrologij obstaja. Zakaj? Zato, ker pač po definiciji je astrologija vsako orodje, ki govori o planetih, o astroloških hišah in o astroloških znamenjih. Ampak to je simbolika. Govori, torej, gre za astrološke hiše predstavljajo področja življenja, planeti govorijo o naših osnovnih naravnanostih na simbolnem nivoju in pač znamenja imajo tudi pač neko svojo vlogo. Danes spet ni namen, da vam o tem podrobno govorim. Danes vam želim nekaj povedati, da se nikar ne ustavite, če boste ob zaključku predavanja imeli mogoče občutek, da bi s tem znanjem vam bilo veliko lažje in lepše v življenju, naj vas od tega ne ustavi misel, kaj bodo pa rekli moji doma, če jim bom rekel, da grem se učiti astrologije. Ne bi bil to prvi primer, a ne? In zato vam želim razložiti, da, a veste, to je tako,
tudi če poznaš, ali pa bom rekla, z najbolj sofisticiranim orodjem. Ne vem, kjer ga bi povedala. Pa ne bom rekla več, ne bom šla na sofisticirano, ampak dajmo kar motorno žago vzeti. Z motorno žago lahko podreš, požagaš drevo, ki ogroža, da bo padlo na hišo, ali pa, če si neroden, nepreviden, porežeš sebe z istim orodjem. In enako je z astrologijo. Astrologija daje zelo, zelo življenjsko koristne informacije. Ampak, če teh informacij ne znamo vpeti v ta koncept, ki sem vam ga do zdaj razlagala, se pravi v razumevanje življenja, v razumevanje sebe, potem to lahko postane zelo neargumentirano napovedovanje nečesa in zgubi na kredibilnosti. Torej, ne gre, ni tukaj krivo v navednicah orodje, ampak tako kot vedno, kako ga uporabljamo. Z džotišem se seveda enako kot s katerokoli drugo astrologijo, da napovedovati neko verjetnost. Ampak tudi 99,9% verjetnost ni gotovost. Verjetnost. Tako kot z neko verjetnostjo napovedujemo vreme. In glejte, kaj se da recimo napovedati z relativno veliko verjetnostjo? Kolektivne trende. Ker, če vemo za nazaj, kako, kaj se je v neki družbi dogajalo, lahko s precej veliko verjetnostjo napovemo nekaj podobnega tudi za naprej. Zakaj? Ker smo rekli, družba je sklop posameznikov. In če se ti posamezniki ne spreminjajo, se pravi, to hočem povedati, da bi se lahko nekaj v družbi spremenilo, se mora spremeniti pri velikem številu posameznikov. In če se veliko število posameznikov ne spreminja, potem pač ni nobena posebna umetnost napovedovati nekaj na podlagi preteklosti. Ko gre pa za posameznika, je pa to napovedovanje veliko bolj nehvaležno, ker mi pri sebi lahko v zelo kratkem času zelo veliko spremenimo. In zato jaz pri svojem pristopu v šoli poučujem humanistični džotiš. Torej, ga uporabljam zato, da daje, odkriva, razkriva informacije, s katerimi lahko olepšamo, izboljšamo življenje, ne pa napovedovanja verjetnosti. Torej, džotiš je astrologija, astrologija v glavnem ni to, kar v splošni javnosti zanjo velja. In ko gre za džotiš, torej beseda džotiš pomeni svetloba. In dobesedno govori o tem, da posveti na našo smer. In če mi poznamo smer, ki je kakršna je zaradi naše preteklosti, ali nam jo je lažje spremeniti, kot če noč ne vemo. Dva pomembna razloga srečujem, kadar naletim na odpor, v osnovi na odpor. Prvi je ta slab rating, se pravi, sej to noč ne velja, sej to nima nobene teže. Drugo je pa strah. Drugo pa je strah, ko mi ljudje rečejo, nočem vedeti. In mnogokrat rečem, veste, to je tako, kot če na križišču ne bi hoteli pogledati na zemljevid, ker bi se bali, da bi ugotovili, da voste v napačno smer. Če ste že v neki smeri, kaj je boljš? Vedeti, a je prava ali ni, pa čim prej obrniti, če ni, ali kar pelati in pelati in pelati, dokler več ni izhoda. Kaj je boljš? Retorično vprašanje. To je džotiš, a ne? Se pravi, vidite, ker neki zakoni delujejo in ti zakoni upoštevajo to zaporedje vzroka in posledice. Smo vedno vsak od nas v vsakem trenutku na eni strani v neki zatečeni situaciji, ki je posledica preteklosti in hkrati tisti odločevalec, ki odloča o tem, kako se bomo odzvali v tej situaciji. In od našega odziva danes na to situacijo je odvisno, kaj se bo dogajalo jutri.
In če mi vemo smer in če vemo, s kakšno potovalko smo to potovanje začeli, kaj je v njej, nam je neprimerno lažje. Neprimerno lažje. Včeraj sem imela eno takšno svetovanje in sem rekla, pa kaj bi lahko zdaj povedala, če ne bi videla tega v karti. A ne? A res je to neprimerno lažje. Glejte, prej sem omenila potovalko, ne? O čem zdaj sploh govorim. Čutiš temelji na filozofiji, ki se ji reče vedska filozofija in izhaja iz teritorija, ki je danes sega, torej spada pod Indijo. Zato se mnogokrat uporablja tudi izraz indijska astrologija. Men pač je bližje izraz vedska, ker navezuje, nakazuje s tem, da v svojem pogledu na življenje izhaja iz tistega razumevanja, ki je bilo tipično za vedsko družbo. Vedska družba vede, ne bom danes vam več o tem govorila, samo bistvo. O čem te vede govorijo? Kakšen pogled je to? Da smo večna bitja. Torej, da smo poleg tega, da smo fizična bitja in vsi vemo seveda, da kot fizična bitja je naš začetek pač ob spočetju in je naš konec ob našem zadnjem dihu, to zagotovo velja, ampak to ni vsa resnica. Poleg tega smo še nekaj. Ne bom se zdaj spuščala v izraze, kako bomo temu rekli, dajmo reči tako. Ko se rodimo, nismo nepopisan list. Nismo nepopisan list. Seboj, torej nadaljujemo neko zgodbo, neka rdeča nit se povezuje in vse, kar nas določa, je združeno, je zajeto v naši vibraciji v trenutku našega rojstva. In ko govorim o džotišu, pravim, seboj smo prinesli neko potovalko. In v to potovalko smo seveda v prispodobi, zložili vse, kar smo doslej uporabljali na naših poteh. Kaj zdaj ta potovalka pomeni? Eni bi rekli breme, ki ga moramo čim bolj ponižno, s čim manj pritoževanja, privlečiti, prinesti, kakorkoli, od točke A do točke B, torej skozi življenje. Jaz se s tem ne strinjam. Jaz bi rekla, v tej potovalki ni niti breme, niti ne vem kaj, ampak preprosto tisto, kar smo seboj prinesli. Izhodišča. To so naša izhodišča. In kaj imamo v tej potovalki, lahko z džotišem razberemo. Brez problemov. Zelo enostavno. Torej, kaj izvemo? Najprej izvemo, od česa oziroma kaj bo vplivalo, kaj bo pomembno za našo samopodobo. Ljudje smo si različni in različne stvari različno, nam različno pomenijo. In recimo, eni ljudje se bodo zelo dobro počutili v svoji koži, če bodo imeli dober občutek, da so bistri, da so se sposobni hitro naučiti, da lahko obvladajo veliko stvari hkrati, da imajo tako razširjeno enciklopedično znanje. In če imajo občutek, da so tukaj dobri, bodo obdelovali kot osebe z dobro samopodobo. Ne govorim o samozavesti, govorim o samopodobi. Če bodo na tem področju šibkejši, bo to vplivalo na njihovo slabšo samopodobo. Drugim ljudem, na primer, so zelo pomembni odnosi. Če bodo imeli občutek, da znajo v življenju graditi dobre odnose, bodo imeli dobro samopodobo, se bodo dobro počutili v svoji koži. In obratno. To jim bo zelo pomembna stvar v življenju in če jim na področju odnosov ne bo šlo tako, kot bi si želeli, bodo to jemali osebno. V smislu, imeli bodo slabo samopodobo in tako naprej. Ne? Takih principov je več. Enim je recimo zelo pomembno, da znajo pozornost pritegniti s tem, da imajo nove ideje, da so strategi v življenju in tako naprej. Drugim spet je pomembno, da so pioniri na nekem področju, da so dinamični, da imajo pogum, da grejo na nova področja in tako naprej. Ne? Tega se v šoli
učimo. Ampak samo, da vam dam primer, da veste, o čem govorim. Torej, to je prva stvar, ki jo lahko takoj vidimo. Druga stvar, a dobimo informacijo o vseh ostalih karakternih lastnostih. Se pravi, ena od palete karakternih lastnosti je vsakemu od nas pomembnejša od ostalih in na tej podlagi razvija svojo samopodobo. Ampak vsi imamo vso paleto, samo manjšo težo, različne teže jim dajemo. In v karti dobimo izhodiščno sliko vsega kompletne palete, torej, če sam tako malo na hiter povem, dobimo informacijo o tem, koliko je v nas vztrajnosti, koliko je v nas organizacijskih lastnosti, koliko smo sposobni sočutja do drugih ljudi, koliko je estetskega čuta, umetniškega čuta in tako naprej, koliko je borbenosti v nas, koliko je občutka za materialnost, za posel, koliko je v nas sposobnosti, da gremo v domišljijski svet in tako naprej. Skratka, vsak takšen simbolni pokazatelj v karti nam pove, kje so naše te, v tem smislu, karakterne prednosti, kaj bi nas pa lahko spravilo tudi v težave. Recimo, ko sem že prej rekla, ljudje, ki so zelo ustrajni, zelo poštenje, trdo delo, ta občutek, da je vredno tisto, kar je doseženo z lastnim delom. Na drugi strani imajo lahko problem spustiti, imajo lahko problem odnehati, ko je čas za počitek. Odnehati, ko so že vse baterije prazne. In je mnogokrat šele bolezen tista, ki je pri njih dovolj pomemben razlog, dovolj opravičljiv razlog, da lahko sami sebi rečejo, no se zdaj si pa res lahko vzame malo časa zase. Ampak vidite, že prej sem vam hotla reči, ko smo o bolezni govorili, ko sem jaz rekla, da sem jo imela, pa sem se potem začela spraševati o stvarih. Mimo grede, svetujem vam, da ne gledate na življenje tako, da se morajo zgoditi pretresi, da se morajo zgoditi hude stvari, da se zbudimo. Jaz mislim, da to ni res. V življenju ni nikjer napisano, da se nam morajo te stvari zgoditi, ampak je tako. Če spregledamo prvo opozorilo, pa drugo, pa tretje, ja, ok, potem pa pridemo v tisto situacijo, ki jaz rečem, odločitev je najlažja, ampak problem je, ker sta samo dve izbiri, biti ali ne biti. Takrat je odločitev najlažja, ampak izbor je zelo skromen, kar pomeni, situacija je hudičevo resna. Hočem vam to povedati, ne verjamem in ne vidim nobenega razloga, da je treba pridati do dna v življenju, pa karkoli že to dno za koga pomeni, da bi lahko šel gor. Mislim, da življenje ni trampolin. Da se moraš najprej zelo dol odbiti, da potem lahko greš gor. Res je, da če se zelo dol odbiješ, greš mnogokrat lahko zelo gor. Ampak zakaj? Zato, ker ko si zelo dol, je želja potem, da bi se skopal iz tega podna, najmočnejša. In ko je želja najmočnejša, temu dajemo največ pozornosti. In prej smo rekli, tisto, čemu posvečamo pozornost, raste. A ne? Ko nekaj ne gre tako, kot si si zamislil, se takrat rečeš, op, tukaj treba nekaj narediti. In zdaj, ali obupaš, kar je zelo slabo, ali pa rečeš, ok, premalo je bilo narejenega, kaj še lahko naredim? Se pravi, še enkrat, kaj hočem zdaj povedati? Ne me narobe razumeti. Ni dovolj samo v mislih posvečati pozornost, meditirati še malo zraven, meditacija je krasna, ampak ni dovolj. In se bo vse spremenilo. Ne. Misli, besede, dejanja. Ampak najprej moraš vedeti, da je rešitev. Najprej moraš vedeti, da je smer in potem deluješ in je rezultat zelo hiter. To sem vam hotla povedati. In sprav dve stvari. Ne misliti, da je treba v življenju prideti čist do tav, zato da lahko začneš rasti.
In drugo, tudi ne misliti, da je sedenje na kavču že dovolj, da se bodo stvari zgodile. Je pa ena situacija, ko je sedenje na kavču več kot priporočljivo. Takrat, ko ne veste smeri, takrat, ko ne veste, kaj hočete, takrat, ko ste enostavno predolgo časa preveč delali in pozabili razmišljati o tem, zakaj že. Čemu je to namenjeno? Takrat je pa boljš, da se usedete na kavč in vse pustite, zato da najprej spet najdete tisto, kaj vas veseli in potem greste naprej. To je bil zdaj majčken vmes preskoka še na eno drugo snov, ampak da se zdaj vrnem k Džotišu, ker pravzaprav Džotiš o vseh teh stvarih govori. Da sem vam zdaj začela to govoriti, mi je dalo, mislim, je misel prišla, ker sem se spomnila pač ene skupine ljudi, ki zelo težko nehajo reševati probleme. Zelo težko se nehajo boriti s problemi in obveznostmi, pa ob tem ne vedo, da dokler se borijo s problemi, jih ne more zmanjkati. Zaradi tistega, kar sem vam prej na začetku povedala, ker je naravnanost na nove probleme. Vam bom še en primer. Ker doskrat je v takih ljudeh potreba po perfekciji. Perfekcija je v direktnem nasprotju z učinkovitostjo. Perfekcionist nikoli ne konča dela, ker je vedno še nekaj, ker lahko prebere recimo svoj izdelek 10-krat in je za vse ostale že zdavnaj več kot dober. Ampak ko ga bo 11-tič bral, bo najdel še kakšno vejco pa še kakšno piko. Vedno, ker je na drugo podlago in bi zdaj že povedal mal drugače. In se pravi, perfekcionist je, se sem pa malo nitko zgubila, nekaj drugega sem vam hotela povedati. Če se bom spomnila, bom od tukaj nadaljevala. Nekaj sem hotela zdaj s tem v zvezi povedati. Že vem. Ljudje, ki so perfekcionisti, jih vedno skrbi, da ne bodo stvari opravili dovolj dobro. In zaradi teh zakonov, o katerih smo prej govorili, kaj mislite, na kakšne ljudi so naravnani, uglašeni? Na ljudi, ki jih ravno tako skrbi, da delo ne bo dovolj dobro upravljeno. In torej bodo v njihovih, ko imajo že 99% opravljenega dela, tisti drugi, ki tudi pazijo, da bo ja vse pod kontrolo našli še tisti 1%. In tako se stvari vrtijo naprej. Ne? Skratka, pravi, vse te informacije o teh karakternih danostih nam karta razkrije praktično na prvi pogled. Druga stvar, ki jo karta razkriva, dobimo informacijo o izhodiščnih naravnanostih na vseh najpomembnejših področjih našega življenja. Po vseh. Kaj mislimo o sebi? Kaj nam predstavlja varnost v življenju? S kakšnimi ljudmi se primerjamo? Kje se počutimo varni? Kakšno znanje nas v življenju zanima? Kako je področje otrok zastavljeno? Pa mame še prej, pa bratov in sester in tako naprej, da ne naštevam. V Džotišu oziroma na splošno v astrologiji se kompletna življenjska slika razdeli na 12 področji. Teh 12 področji rečemo 12 hiš. Ne? In to pomeni 12 pomembnih, najpomembnejših področij življenja za vse enako. Zdaj poglejte, kaj je najbolj pomembnega v življenju? V bistvu so 4 ključna področja. Mi, naše zdravje, naša vitalnost, naš odnos do sebe, naša domača situacija, torej tam, kjer se počutimo varno, tam, kjer pričakujemo, da bomo sprejeti, tam, kjer pričakujemo, da bomo lahko to, kar smo, potem odnosi z drugimi ljudmi in naša vloga v družbi. To so 4 ključna področja v življenju in na teh 4 področjih naše življenje tudi temelji. In vidite, vsak od nas je pač prišel na svet kot posledica od prej z neko naravnanostjo na teh področjih, z neko izhodiščno naravnanostjo na določene situacije. Spet, to ni zabetonirana prihodnost. Samo naravnanost. In prej, ko vemo za njo, prej lahko spremenimo tisto, kar bi si želeli spremeniti. In
Tretja, zelo pomembna stvar tudi, karta nam odkriva, tako bom tukaj začela, v življenju vsakega od nas se izmenjajo, se vrtijo določena obdobja. Ne govorim o otroštvu, mladosti, odrasli dobi, ne govorim o dobah, ki so povezana s starostjo, ampak čist individualna obdobja. In za vse velja enak vrstni red, kar je logičen. Vsako od teh obdobij potegne iz nas neko drugo potrebo, neko drugo prioriteto. In iz karte lahko ugotovimo, kako si bodo ta obdobja sledila in ugotovimo, na katerem področju, od teh 12 področij, na katerem področju, v katerem času bodo ustvarile nek rezultat. Kar je zelo, zelo pomembno, ker to lahko uporabimo potem za načrtovanje prihodnosti. Vam bom povedala primer. Včeraj, to je bil moj včerajšnji primer, z eno gospo sva govorili, ki je v situaciji, da ne ve, kako bi poslovno nadaljevala. Nek projekt je dobri 2 leti razvijala, zdaj v letošnjem letu se je pa začelo dogajati ovire, probleme, problemi, prepreke. In jaz, ko sem pač njeno karto pogledala, sem videla, seveda, 2 leti je bil tisti čas, ko vsak dopušča, da se projekt razvija. 2 leti ponavadi ljudje pri novih projektih še ne pričakujajo, niti ne zahtevajo rezultata. Ker je to še otroček, ki se ve, da ga je treba še negovati, da bo lahko odrastel. Nekje torej odvisno, ampak pri njej je bilo to v 3. letu, se je pa seveda začela kazati zgodba, ok, zdaj bi pa tukaj že mogli biti neki rezultati. Situacija je bila takšna, da bi bilo potrebno vložiti neko novo finančno injekcijo v projekt. Gospa tega denarja nima oziroma ima že dolgove. Ne? In ona si je pač zdaj prizadevala dobiti ta denar od drugih ljudi, ampak vsi ti ljudje so bili zelo zadržani, zelo previdni in tako naprej. In na podlagi njene karte sem jaz videla takoj, da je ona v obdobju, ko je njej zelo pomembno, da mirno spi. Ko bi ona zelo težko bi padlo, če bi se dodatno zadolžila, ker bi jo to obremenjevalo in bolj ta občutek, a veste, niso vsa obdobja enaka. So obdobja, ko zelo optimistično gledamo na to, da vzamemo neko posojilo, ker vidimo cilj, pa so obdobja, ko se nam zdi, da mogoče pa tole ni najboljši projekt, ko smo že v dvomih in v taki situaciji vzeti dodatno posojilo bi bil zelo, zelo obremenjujoč korak in kar je najbolj bistveno, gospa bi na podlagi skrbi delovala. Skrb bi jo motivirala in ker sem vam že prej rekla, a ne, enako z enakim. Če je v tebi skrb, če si naravnan, da te finančne stvari skrbijo, takrat boš enostavno bodo prišli v tvoje življenje ljudje, ki so tudi zelo zadržani do financ in to ne morejo biti potencialni vlagatelji. Se pravi, a ne, na podlagi karte sem ji lahko svetovala najprej konsolidirati finančno situacijo, ne se dodatno zadolževati, ampak dolg urediti in potem preprosto narediti realno sliko. Pod temi pogoji zadeva lahko gre naprej, pod temi ne, brez občutka, kaj je bilo za njo najbolj pomembno, da sem ji rekla, brez tega občutka, da je padla na izpitu, da je neuspešna, da je izneverila, da je torej tega očitanja, tega obtoževanja, ker to je bilo njej najtežje, a ne, se neka, vse je bilo peljano tako, kot je ona pač do takrat znala, ampak zdaj je treba na ta način narediti in to je bilo to olajšanje, a ne, da je dobila nek napotek, ne iti
v nova zadolževanja, ker je mislila, da če ne bo šla še v nova zadolževanja, ni naredila vsega, kar bi bilo v njeni moči. Ali pa recimo drug primer, mogoče še bolj, tega sem si pa tudi tako zelo zapomnila. En gospod, ki je bil pri men, star je bil takrat okrog 40 let, ko je bil pri men in je imel že od svojega 20. leta diagnosticirano klinično depresijo. In je bil na zdravilih že praktično 20 let takrat. In sem ga vprašala, kaj je bilo takrat, kaj se je dogajalo v njegovem življenju, ko se je ta diagnoza pojavila. Ker veste, eno od mojih zelo trdnih prepričanj je, tudi ko gre za bolezen. Bolezen nas ne ujame nepripravljene že, ampak ne preži za vogalom. Bolezen v resnici pomeni izgubo zdravja. Zdravje pa izgubimo, kadar smo predolgo časa nezadovoljni. Dolgo časa trajajoče nezadovoljstvo je ta znani stres. In vsi vemo, da stres povzroča izgubo zdravja. No in to sem seveda vprašala, kaj se je dogajalo takrat, in je rekel, da ga je pustilo dekle. In ker iz karte lahko vidiš obdobja. Torej, ne vem, če ste si zapomnili, ker sem na začetku zelo hitro omenila, ampak eno od načel v življenju je načelo cikličnosti. Ko sem govorila o treh načelih, sem rekla načelo pozornosti, načelo uglašenosti in načelo cikličnosti. Torej, vse v življenju se vrti v ciklih. V resnici nobena stvar ni nova, je samo drugačna. Z drugimi besedami, vedno gre za variacije na neko temo. In spet, Jyotish nam pokaže te cikle, da lahko na podlagi preteklosti vidimo, kaj bi lahko pričakovali v prihodnosti, da lahko ukrepamo. No in pri tem fantu sem pač, ko sem videla, kaj naj iščem nazaj v njegovi karti, ugotovila, da bi se njegovi, torej začetek tega njegove velike potrebe potem, da odnosi. On je bil eden od tistih ljudi, ki so mu bili odnosi kriteriji za samo podobo. In prvič so bili na nek način bolj izpostavljeni v njegovem življenju, ko je imel 4 leta. In to je bilo leta 1980. In sem ga vprašala, 4 leta je bil star, in sem ga vprašala, če se mogoče spomni, kaj se mu je dogajalo leta 1980 oziroma je se mu dala obdobje 2 ali pa 3 let. In oni streli, seveda takrat je umrl Tito. Res, in jaz sem bila, kako on to ve, jaz sem pozabila že, sem mogla se spomniti, kjera letnica je bila. On je bil star 4 leta in je rekel, takrat je umrl Tito. In sem jaz rekla, kako ste si pa to tako zapomnili? In je rekel, seveda, ker so vsi jokali. Veste, zdaj, ko povežeš, ko imaš to sliko, razumeš življenje, razumeš, kako in zakaj nekdo čuti, kar čuti, in dobiš še informacijo, kaj se je dogajalo v življenju, je bil zaključek zelo, zelo hiter. Se pravi, predstavljajte si štiriletnika, ki so mu odnosi zelo pomembni, niso vsem enako, ki so mu zelo pomembni, ki vsi, ki jih pozna, jokajo. Predstavljajte si, da bi zdajle jokali vsi, ki jih poznate. Kaj bi si mislili, da se je zgodilo? Nekaj grozenga. In on je zvedel, da je neka oseba odšla. Zdaj, koliko je on to lahko povezval v smrt, ampak odšla je. Neka oseba je odšla in zato vsi jočejo. Konc sveta. In 16 let potem je odšlo njegovo dekle. A razumete? Ne? In seveda potem lahko razložiš, kaj se je v resnici dogajalo. Ali pa drug primer, dekle z kroničnimi anksioznimi motnami. Spet isto, sem po karti lahko videla, kje bi to se lahko začelo, in začelo se je še pred njenim rojstvom.
In kaj se je izkazalo? Da je bilo to leta 91, ne? A je bilo 91, smo imeli vojno. Ja, ko je bila mama njena, ne? Ko je ona prihajala na svet v Gornji Radgoni. In mama je bila v visoki nosečnosti, ko je morala iti v zaklonišče. Ko je bila sirena za letalski napad. In to dekle je imelo napade tesnobe ob glasnih zvokih, pa v mehnih, v zaprtih prostorih. Ona je dobila na vlaku, pri traktorju je rekla, kamionu, pa mehni prostori. In spet, a veste, spet povežeš, kaj se je zgodilo. Kaj mislite, da se dogaja z maternico v visoki nosečnosti, ko mama doživlja praktično eksistenčni strah, kot je letalski napad in mora iti v zaklonišče. Se spomnite, kaj sem prej rekla? V strahu se mišice skrčijo. Maternica je mišica. Kaj pa je maternica za otroka v tretjem mesecu, mislim, kadarkoli, ampak še posebej v tretjem mesecu nosečnosti, ko je to že itak tesen prostor. In zdaj se to krči. In jaz sem mi to poskušala razložiti in sem rekla, to, kar ste doživela, je podobno, kot če bi se nama zdaj tukaj začele stene pa strop na naju. In reka se, tako jaz to doživlja. A vidite, in zopet, ko lahko razložiš, vidiš vzrok posledico, vzrok posledico. Nobena stvar ni takšna, da ne bi mogel spremeniti pogleda, da ne bi mogel spremeniti pomena, ki ga pripišeš tej stvari. Ko enkrat veš, o čem je govora. Ona je bila vidno olajšana, nisem pa potem imela več stika, oziroma jaz sem ji rekla, naj me pokliče, če bo, pa me ni potem nikoli poklicala, tako da več od tega ne moram reči, ampak definitivno je tukaj podlaga za delo. Za delo s takšno osebo potem, ker veš, kje prijeti, veš, česa se lotiti. A ne? Ja. Ali pa recimo ene deklice, punčke, se tudi spomnim, ki je imela zelo močno v karti izraženo energijo, ki pač v džotišu rečemo ne sončevo energijo. In ta princip opisuje človeka, ki mu je zelo pomembno, da je opažen, da se malo vse vrti okrog njega, bi lahko rekli, a ne? Tako kot simbolika sonca. Sonce je edina zvezda našega osončja, torej mu lahko priznamo malo zvezdniškega sindroma. A ne? Se je zvezda. Ampak takšno sonce imamo vsi mi. Tudi mi želimo biti vsaj na nekem področju zvezde. No in ta deklica je imela to sonce močno izraženo, 4 leta stara punčka, ko je dobila bratca. Zvezda je potemnila. Ne bodi ga treba, se je začel temniti. In kaj se je zgodilo? Glejte, sonce, a sonce kaj vpraša, a vas opeče ali ne, če se mu preveč izpostavite? A vas vpraša, če vas lahko opeče? Ne. Sonce nič ne sprašuje, ker je zvezda. Ta deklica je nehala govoriti. Ona je odklonila svojo pozornost zato, ker je ni dobila dovolj. In je enostavno, tako kot se je nje zdel, da so njej odtegnili pozornost, je tudi ona odtegnila pozornost in je nehala govoriti. Mislim, ne bom, ampak poznam zgodbo in vem, kaki stroški. Če samo o stroški govori, mislim, da sem grdo rekla, v prvi vrsti skrbi. Mame, staršev, kaj se bo zdaj zgodilo. Ampak to deklico so potem, so kar nekaj časa živeli v tujini, pač v nekem priznanem inštitutu. In na koncu so bili zelo zadovoljni z rezultati, ampak kaj je bil nasvet? Vedno pustite, da bo po njeno. Ko gre v restauracijo, ne naročati vi zanjo. Dovolite, da bo sama naročila svoje. Sprav, v bistvu je po dolgem času in zelo dragem procesu, na drag način, prišlo pravzaprav do tega istega spoznanja, ki ga lahko dobimo na zelo drugačen način. Ne? Takoj
pač iz karte se je dal takoj videti, kaj je tista primarna potreba v tistem obdobju v življenju te deklice. In to se je na koncu, te pravim, na enako, ampak na zelo, zelo, zelo zapleten način. Takih primerov bi vam lahko povedala, lahko vam zdaj 3 dni tukaj govorim, a ne, ker se vsak dan sproti dogajajo. Ampak skratka, razumeti sebe in kar je še bolj pomembno, sej pravzaprav sebe bolj kot ne poznamo. Včasih nam sam paše, da nam še kdo kaj potrdi ali pa ovrže celo. Kaj imamo od tega? Bolj je pomembno, da se zavedamo, kaj je pozitivna stran te naše naravnanosti, kje nam pa lahko ustvari probleme. Da enostavno smo pozorni in v podobnih situacijah reagiramo drugače. To je ena stvar. Druga stvar, kar se meni zdi tudi zelo, zelo pomembno, ko enkrat to razumeš in vidiš, razumeš druge ljudi, razumeš, zakaj je nekdo trmast, zakaj ne bo spremenil svojega mnenja za živo glavo, ne, zakaj si ne bo dovolil nekaj reči, ker je pač v nekem določenem obdobju v življenju in takoj to vidiš, ko pogledaš v karto. Zakaj je nekdo zelo optimističen, ampak na drugi strani lahko tudi lahkomiseln. Med optimizmom pa lahkomiselnostjo je zelo tenka črta. Pa prej, ko sem govorila o trmi in o vsem tem, na drugi strani velika ciljna naravnanost, velika torej sposobnost akcije, dinamičnosti, velik pogum, ponavadi tudi se takrat potreba po športu pojavi in tako naprej. A ne? Razumeš potrebe in želje drugih ljudi in seveda to zelo vpliva potem na to, kako teče življenje. Zdaj sem pa jaz toliko govorila, da je že skrajni čas, da dam tudi vam kakšno besedo, kakšno vprašanje. Izvolite. Je mogoče razlika v tolmačenju na podlagi te Jožišane Milde od izvajalce te kakšen je vpliv? Ko, če sem vas prav razumela, slišala, je bilo vprašanje, ali lahko pričakujemo, da bo drugačno, da lahko dobimo drugačno tolmačenje iste karte pri različnih džoti svetovalcih. A je bilo to vprašanje? Absolutno. Absolutno. Ali lahko dobite različen nasvet pri različnih odvetnikih? Ali lahko dobite različen nasvet pri različnih zdravnikih? Vedno je osebna nota in za to osebno noto je vedno lasten pogled, lastno dojemanje na življenje. A ne? Pri džotišu recimo tisto, kar se jaz zelo distanciram od tega, je pač uporaba tega izraza karmični dolg. A ne? V smislu, to je tvoj karmični dolg, v smislu nekaj si nekomu, najverjetneje kar življenju, vesolju, ne vem komu, dolžen in zdaj moraš to oddelati. A ne? Ta kazen, ta krivda, ta ne vidim podlage za to v nobeni literaturi, niti v življenju, kar pa ne pomeni, da ne obstaja karma kot objektivna zakonitost vzroka in posledice. Ampak se pravi, to tako je v smislu vzrok in posledica, ne pa, ker smo nekaj narobe počeli in nas nekaj zdaj za to kaznuje in moramo nekaj oddelati, ker ne vemo, kdo nas kaznuje, zakaj nas kaznuje in kakšno je pravzaprav kazen in koliko časa naj bi trajala. In zato pravim, tako kot vsako stvarjo, torej velja, džotiš je orodje. Ampak z vsakim orodjem, od najbolj preprostega do najbolj sofisticiranega, lahko naredimo veliko koristi, lahko pa tudi škodo. In zato poudarjam še enkrat, da je treba razumeti prve dve stvari najprej, ker je to okvir znotraj, torej življenje in sebe, da je to okvir znotraj katerega džotiš potem umestimo, ker sicer lahko tudi z džotišem sejemo strah. Ne glede na to, da je prevod besede svetloba. Če dobite na svet oziroma tako, moraš se paziti, zdaj se moraš paziti, ja, ok, kaj pa zdaj? Samo strah me je, zdaj, ker mi je nekdo rekel, da se moram paziti na česa. Kakšna korist je zdaj od tega?
In zato jaz pač sem zagovornik tega, da je treba razumeti, kako se nam dogaja ta sistem misli in čustev, da je treba recimo razumeti, evo vam bom primer povedala, ker je to konkretno vprašanje. Jaz sem se pač v neki fazi svojega študija učila na ta način, da recimo ljudje, ki imajo težave s pogumom, ki ga jezo, trmo in tako naprej, bodi si premalo, bodi si preveč, da naj darujejo gasilcem oziroma športnim društvom. Ne? Ta nasvet je sicer čist na mestu, ampak ne servira na ta način. Ob torkih darujte gasilcem, ob torkih darujte športnim društvom, pa se bodo vsi odnosi v vašem življenju uredili. Jaz, torej, blagor tistim, ki lahko to verjamejo. Če lahko verjamejo, tudi verjamem, da je rezultat. Jaz sem verjeten preveč zemeljski človek, da bi me to lahko prepričalo, ampak razumem logiko in vam jo bom razložila. Logika je v tem, a ne? Če imamo mi težave s premalo odločnosti, premalo energičnosti, premalo poguma, je, kako lahko to spremenimo? Da vidimo pri drugih, da to obstaja. In kdo ima več te energičnosti kot športniki? Pri športnikih direktno lahko vidimo, kaj se da. Ne vem, kako, kake so vaše izkušnje, ampak moja je taka, da vedno, kadar sem ali na tekmi tenisa, na kakšnem turnirju, ali na kakšnem atletskem mitingu, ali karkoli, takrat me vedno prime, edinkrat mogoče, da me res tako prime, da bi šla teči. Drugač grem bolj za to, kam mislim, da moram. A ne? Ampak nalezljiva, ta energija je, potem padaš v to noter. A ne? Poglejte recimo Ljubljanski maraton, a ne? Kaj ljudje zmorejo zato, ker so v množici, ki jih potegne za seboj. In če tako razmišljamo, je to potem logično. A ne? Potem rečemo, aha, kadar imam, se mi zdi, da imam premalo poguma, premalo, se spomnim, lej, kaj oni zmorejo. Ali pa gasilci, to je pa, kadar je preveč mogoče te svoje glavosti, mogoče preveč te naravnanosti na svoj prav. Torej, jaz imam prav, kar pomeni, vsi ostali se motite. A ne? To pa, kadar je tega principa preveč. In to je pa, da smo pa pri tem, s čimer smo začeli. Kako lahko si tukaj pomagamo? Ja, da razumemo, da imajo tudi drugi svoj prav, svoj pogled na življenje. In vidite, v simboliki, ta princip, ki sem ga vam zdaj razlagala, je ognjevitost. Ne? To so ognjeviti ljudje in gasilci recimo, ne? Simbolika gasilcev je gasi ogen. In s čem gasi ogen? Z vodo. In voda na simbolnem nivoju je povezana s sprejemanjem, z empatičnostjo. Torej, a ne, simbolika je v tem. Če se ogen pogasi z vodo, torej moja jeza, moj ta ogen, ki me zdaj tukaj noter žge, bom lahko pogasila, če bom sposobna več občutka, več razumevanja za situacijo drugih ljudi. A ne? Če tako razumete, kaj je pravzaprav mišljeno, potem ima zadeva smisel. Ampak moje mnenje je, da nekega orodja, ki je bilo razvito v zelo drugačnih časih in v zelo drugačnem miljeju, a ne moramo kar prenesti, pa prestaviti, mislim, vzeti pa prestaviti v popolnoma drug čas, ampak ga je treba prilagoditi. Načinu razmišljanja, ki je nam bližje. Tako da, evo, to je bilo približno to, kar sem jaz imela vam namen danes povedati. V gradivu, ki ga imate, je tudi en takle bel list, kjer je nekaj, ampak res samo en mali segment vtisov mojih študentov povzet. Več jih je, torej vsi so objavljene na moji spletni strani, ampak
to smo se odločili vam predstaviti iz tega razloga, ker se poznate tisto, da vsak berač svojo malho hvala. Medtem ko študentje, to je pa informacija iz prve roke. Tudi med vami vas je kar nekaj, ki ste že sicer tudi iz mojih študijskih klopi. Tako da, evo, za zaključek, seveda z odprtimi vrati in z toplo željo vas vabim, da se nam pridružite v šoli. Če želite, če mislite, torej, če se želite takšnega znanja naučiti, če mislite, da bi vam to znanje lahko koristilo, ker v šoli, šola traja pa 2 leti, torej šola Džotiša in svetovalne metode Izak, tukaj je pa zajeto znanje, ki je sicer v seminarju Izak, plus seveda učenje Džotiša. Torej, če mogoče časovno, finančno, kakorkoli, nimate zdaj ravno pogojev, da bi lahko se nam za 2 leti pridružili, je prvi korak seminar. Ampak za moje pojme, tisto, da smo vse te 3 segmente zajeli, o katerih sem danes govorila, to je šola Džotiša. Vse 4 gospe, ki so tamle na klopi, vam lahko tudi po predavanju, če želite, kaj dodatno še povedo iz lastne, torej iz prve roke, ker so že vse zdavnaj zaključile šolo, tako da lahko tudi po predavanju ali do mene pridete ali do njih. V sklopu gradiva, ki ga imate, je tudi prijavnica. Če torej, na en ali drugo obliko izobraževanja se lahko prijavite zdaj, lahko se prijavite kadarkoli kasneje. Eno stvar bi vam pa res še položila na srce. Če vas zanima, če vibrirate s tem, torej če mislite, da bi vam to res lahko bilo v korist, naj vas ne odvrne od tega misel, kaj pa če bom, a bom sploh lahko, kaj pa če se še to zgodi in tako naprej. Se pravi, če mislite, da to ni za vas, danes ste imeli priložnost spoznati, a mislite, da je ali mislite, da ni. Če ni, hvala Bogu, veste, kaj ni, boste našli kaj drugega. Če je, če vas veseli, ne pustite, da vas še enkrat v življenju od nečesa, kar vam je blizu, odvrnejo misli na probleme, ki jih danes še ni. Ki mislite, da bodo jutri. Zakaj sem rekla, ne pustite, da vas še enkrat, ker zagotovo to ne bi bilo prvič, če na tak način razmišljate, ste sigurno že kdaj tako razmišljali. Podrobnosti šolanja so vse napisane na tem svetlorumenem listu, ki govori o študiju Džotiša. Seveda z veseljem tudi zdaj odgovorim, če imate kakšno vprašanje. Tista bistvena novost za letošnjo 15. jubilejno generacijo pa je, da smo se končno spravili iz Ljubljane ven. A ne, do zdaj smo imeli šolo v Ljubljani, zdaj je, za letos je program prenovljen na ta način, da zajema enotno, se pravi 16 predavanj, ki jih dobite na elektronski naslov, da zajema 4 sobote, torej 1 soboto na mesec, pa 4 mesece, tukaj v Ljubljani. Ta sobotna srečanja vodim jaz in so predvsem namenjena temu širšemu pogledu, se pravi, kako Džotiš uporabljati v življenju, o življenju veliko govorimo in dodatno k temu še 12 srečanj v vsakem modulu, enkrat na teden. Ta srečanja so pa v Mariboru, v Velenju, v Kopru, v Novi Gorici in v Ljubljani. Tako da, torej tisto, kar bi se mogli tedensko, smo rekli, najbrž nimate časa se za enkrat na teden voziti v Ljubljano in zato smo prišli bliže k vam. To je pa meni se zdi to, kar sem vam jaz danes želela povedati. Imate kakšno vprašanje? Ja, jaz bi bila. Izvolite. Da ste govorilo o teh predavanjih, ki so enkrat tedensko po različnih krajih v Sloveniji, v katerih dnevih pa je to prekrat? Različno. Kako imate? A vas kakšen kraj posebej? Ljubljana. Ljubljana? Sreda. V Ljubljani bo v sredo. Aha, ura je pa od 6 do 8:30 zvečer. 6 do 8:30. V glavnem, tukaj, ja, v glavnem so srede pa četrtki, a ne? Tudi za ostale kraje. Ali sreda, ali četrtek, 2 uri in pol.
Če boste se odločili, še ena stvar pomembna, nudim vam garancijo zadovoljstva. Kaj to pomeni? Torej, prijavnica ni zavezujoča. Jaz jo smatram kot znak, da vas zanima in se slišimo, se potem posebej z vsakim pogovorim in tudi, ko se program začne, torej, ko se šola začne, vem, da vas je kar nekaj med vami, ki ste želeli priti na svetovanje zato, da bi si lahko iz prve roke ustvarili vtis, ampak žal je moja čakalna vrsta res nemogoča in marsikoga nisem mogla sprejeti, ampak kljub temu, 5 predavanj, približno en mesec, 5 predavanj je preizkusnih. To se pravi, ko vi dobite 5 predavanj, vključno že z enim sobotnim srečanjem, takrat je trenutek odločitve. Do takrat lahko brez kakršnega koli navajanja razlogov, pač enostavno samo poveste, da ni program ne izpolnjuje vaš, mislim, nič ne poveste, ampak samo rečete, da zaključujete, tako, in ves denar vam vrnemo. Tudi kasneje, če bi iz kakršnega koli razloga želeli prekinti do izteka, v tem primeru vam pa zapade sorazmerni del, torej toliko, kolikor ste dobili predavan. Tako da vas ne želimo držati zavezane. Vprašanje še kakšno? Imate kakšno vprašanje tako, ko bi ga želeli mogoče kakšen nasvet dobiti? Vem, lahko izkoriste. Imamo še par minutk časa. Težko, a ne, v skupini izpostavljati vprašanje. Nač, potem bom jaz rekla samo še enkrat hvala lepa vsem za vašo pozornost. Vesela bom, če je to naše prvo srečanje v nizu. Torej lepo vas vabim v katerokoli obliko in vam želim izobraževanja in vam želim še naprej lep večer.